za te ljudi skrbim, ki so tukaj doma, za hrano, solato in druge stvari. Ko sonce odpira oči, se sobrat Andrej odpravi na svoje delo med gredice in rastlinjake. Kot poje čudovita pesem, ki jo vmes poslušate, cvet z jutrom se odpre, sonce odpira oči, sobrat Andrej pa se z motiko in nasmehom v očeh odpravlja v nov dan, da bo skupaj s tvarnikom vesolja soustvarjal čudovite stvari za človeka v svojih rastlinjakih. Tu nas presenetijo neskončno dolge vrste sočne solate, nešteto sadik dišečega paradižnika, tu raste paprika, pa kumare, bučke in Bog si ga vedi, kaj vse bo Andrej vzgajal v svojih dolgih rastlinjakih vzorno urejenega rakovniškega vrta. Ko si za trenutek oddahne in sklene svoje žuljave roke, nam začne pripovedovati o svojem delu. Ja, poletne ljubljanska ledenka, ne, pa brazilijanka, pa dalmatinska ledenka, ne, potem posavka, pa majniška kraljica, pa zlata Marija, ne, to so pomladanske sorte, ne, ki so kar zelo okusne, bodo lepo rodijo. Ni zastrupljena, ni špricana z raznimi herbicidi, ne, ki danes se večina to vse, kar kupiš, je vse špricano proti plevelom. Tem so fungicidi pa inzekticidi. Ne, tega vsega tukaj nič, bez vsakega špricanja. Edino z božnim žegnom. Ne. Molitvijo pa z ljubeznim narejeno. Strani so požrtovalnosti. Ne. Moraš imeti voljo. No, če imaš smisel, imaš tudi voljo do dela. Tako. Veseljem delaš. Če pa gre z nevoljo, pa res ne bo šlo nič v drug. Potem, ko je Andrej pripravil svežo endivijo za opoldansko kosilo, sva se udobno usedla v senco tako imenovane Blaževe ute. Tam mi je Andrej začel pripovedovati, kako gleda na svoj redovni poklic in na svoje delo. Ja, želim, da sem še leta 98. Ja, dela bo veliko sedaj, ogromno. Tam bo veliko sedaj za treba v petu kopati, ne? Tako normalno, ne? Se posaditi, radič, pa tekati, ne? In druge stvari. Ja, ni nič težko delati, veseljem vsako sva delam, ne? Mora delati se ljubezni, ne? Tudi Bog je rekel, ne? Pod svojega obraza se boš služil kruh, ne? Že to pa v jedro, v bistvu človeka je to, da mora delati, da se mora skrbeti, da preživi, ne, se Bog je dal pač človeka ustvarimo, da razum, tudi roka, da lahko delam vse tam naravno, ne, vse človek ima, samo se mora stvari prilagajati. In tako, na primer, ko go zraste smreka ali buka ali hrast, tega pač, to se lahko pač potem za različne potrebe, z istega sama si kaj naredi, prevo stvari, ni stvarnik, ne, vse je že glavne stvari. Ima. Ja, to pa pač Božja volja je bila takšna. Ja. Da sem prišel spoh
začutil poklic, ne. Da sem se malo starejši že odločil. Ja, s 25 leti. Če gledaš, da sem skozi Boga vse stvareni, Bog je stvarnik vsega stvarstva in nas, in vse zažuje in vse preoblikuje, do danes ustvarja, ja. Vse predvideva, ne, Bože svoje neskončne previdnosti. Sveta družina tudi živela od dela svojih rok. Jožef je bil delavec, ne? Tesar. Vzor delavca. Marija tudi delala. Tudi je imela vrt. Ne? Pa. In vsak mis potem je žanje od svojega dela, tudi potem sadove. Ne? Duhovnik pač žanja se, če se je z ljubeznjo, potem tudi sadova ljubezni žel pri ljudeh. Ne? Če dobro zemljo se je, mis duhovnik, ne, to pravi Kisus, ne, dobro zemljo, tako trudi. Ne? Mislim, če se je pač na skalo, ne, ne mora zrasti. Ni ne hrana, ne voda, nič, nujno se posuši, ne, tako isto na. Na kmetih, mi kmetija v prvrtnjaži, ne, tudi moraš imeti semena, ne, imaš posajati ljubezni, potem moraš zalivati, kupavati, ne, uspravljati. Ne. Treba delati nesebično, ne, govorno, če hoče biti res redovnik. Ko si Andrej po delu umije roke, njegovo delo še zdaleč ni končano. V svoji delovni uti izbira in pripravlja primerna semena, popravlja orodje in ne nazadnje svoje žuljave roke sklene k najplemenitejšemu in najsvetejšemu delu molitvi, s katero posvečuje vsak svoj korak, vsak zamah z motiko, vsako kapljo znoja, ki jo obriše s potnega čela. Ob njem, njegovih globokih razmišljanjih, ob čudovito urejenem vrtu, ob njegovem vedrem pogledu začutiš, kako lepo je, če znaš prepletati delo in molitev, počitek in napor, zahvalo in prošnjo, jutro in večer. Andrej to dela že leta in leta in ne da bi dal slutiti trohico naveličanosti in otrujenosti, razodeva lepoto redovnega poklica, ki se lahko v vsej polnosti uresniči, tudi v preprostem, a nad vse koristnem delu za skupnost.